Predstavil vam bom vozilo Toyota Corolla, letnik izdelave 2019, z 59 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodbe, brez korozije. Zadaj desno, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani oziroma levi, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo v odličnem stanju, dobro zaščiten. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Spredaj levo, pokrov platišča, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je odlično ohranjen. Pokrov platišča, zadaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj desno, z eno manjšo površinsko praskico, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je odlično ohranjen. Platišče oziroma pokrov platišča, spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.